Ampak prav alpinističnega trilerja, a to še čakamo ali? Ba, jaz sem imel, zmer smo nek tak odnos do alpinističnih knjig, veš, da to ni, to ni na nek način prava literatura, ne. Jaz sem, jaz sem hotel pisati fikcijo in toliko žanrsko pač preprosto me ni nikoli zanimalo, ne. Da bi napisal knjigo o svojem alpinističnem življenju, se mi je pa zdelo, da sem pač premalo splezal, ne. Ker recimo pred kratkim, ko sem bil na tem frankfurtskem sejmu in sem sodeloval na neki okrogli mizi o knjigi Pot od Nejca Zaplotnika, ja, ki je izšla v nemščini, in sem jo pač prebral še enkrat po 20 letih in bil presenečen, kako zelo v redu knjiga je, ne. To sem zmer vedel, da je v redu, ampak ja. In potem sem razmišljal o tem in je v redu tudi zato, ker je bil vrhunski alpinist, ne. Nihče ne bi hotel brati o človeku, ki je, ne vem, ki mu je bil domet plezanje Bavarske, ne. Tako da se mi zdi, da če hočeš napisati dobro alpinistično knjigo, moraš biti dejansko vrhunski alpinist. Da bo zanimiva za koga, ne.